Lep pozdrav. Ker mi je ostalo še kar nekaj materiala od prejšnje voščinice, katere izdelavo sem vam pokazala v predhodnem videu, vam tokrat pokažem, kaj sem storila z temi ostanki. Pa začnimo. Po izdelavi te voščinice mi je še ostalo nekaj materiala in tako sem ostanek papira, iz katerega sem predhodno izrezala venčke, izrezala te vejice in pa zraven izrezala še napis Čas veselja, ki mi bo služil kot ogrodje za novi venček. Izrezan je iz ekokartona, prav tako kot tudi sama osnova, ki jo bom uporabila za voščinico. Ker sem to voščinico izdelovala takoj po prejšnji, so moje prsti še nekoliko umazani in to si lahko privoščim prav zaradi tega, ker bom pobarvala same izreze in pa tudi osnovo voščinice. Če bi pa seveda to isto počela z belim šeleshamerem, potem pa bi si vsekakor morala svoje prste najprej očistiti. Pobarvala sem ta napis tako kot ponavadi, najprej z Walnut Standy Stress inkom, na to z Vintage Foto in pa vse skupaj zaključila z belo tempero. Vejce še nekoliko osvežim, dodatno z Pilot Paint z zelenim Distress inkom in pa še nekoliko posenčim z temnejšim, se pravi Forest Moss. Tukaj pa je že na vrsti lepljenje samih vejc. Lepim je kar z svojim priljubljenim lepilom Glossy Accent in poskušam iglice umestiti med same črke in gledam tako, da se napis ne bo preveč prekril in bo še vedno viden skozi ves nanos teh posameznih vejic. Najprej nanesem prvo plast okrog in okrog in tukaj zelo prav pride prav to ogrodje, ki je del napisa. Takole zalepim drugo vejico. In ko imam prvo plast vejic zalepljeno, vse na okrog in okrog, začnem z drugo plastjo, da bo venček bolj bogat. In ponovim vajo s tem, da nekoliko zamaknem posamezne vejice glede na spodnje. Če vam je tale kartonček kaj znan, je nastal v prejšnjem videu in sicer sem belo tempero razporedila v obliko kroga in na to kartonček pomočila v samo barvo in ga bom sedaj uporabila na tej novi voščilnici. Pripravim si tudi rdečo pentljo, ki jo bom kasneje prilepila na sam venček, sedaj pa pripravim še osnovo in robove pobarvam prav tako najprej z Walnut Stain Distress inkom. Tudi ta postopek vam je že dobro znan in na to še z drugim rjavim odtenkom. Drugače pa boste našle vse materiale, ki sem jih uporabila, naštete pod samo objavo in pa tudi na YouTube pod videom. Na isti način obdelam tudi samo osnovo, vse skupaj tudi na koncu posenčim z belo tempero in temu sledi še lepljenje venčka. Lepilo je nanešeno in venček takole zalepim približno na sredino, temu sledi še lepljenje pentlje in tako smo znova dobili eno tako klasično božično novoletno voščilnico z starinskim pridihom. Hkrati pa sem uporabila materiale, ki so mi ostali, ko sem izdelovala predhodno voščilnico. Zalepim še te stranske krake, da se pentlja slučajno ne strga in takole je naša voščilnica končana. Kar pa še di vse za danes, saj sem vam pripravila izdelavo še druge. Tukaj bom uporabila enega izmed prvih tininih setov in sicer te iste vejice, ki sem jih predhodno izrezala oziroma za katere sem uporabila šablono, bom zdaj uporabila štampilko. Poskušala jo bom štempljati čim bolj v obliki kroga, kar bi bilo seveda veliko lažje, če bi si krog z svinčnikom predhodno narisala. Vendar sem tokrat poskusila kar tako in najprej uporabila znova Pilot Paint Distress Ink. Vendar ena plast seveda ne bo dovolj, ker želim, da bi bil venček čim gostejši. In tako, ko zaključim z prvim nanosom, začnem z drugim. In sicer v isti barvi. In tukaj sem vam želela pokazati celotni postopek, zato bo ta nekoliko daljši. Čeprav ta krog ni čisto pravilen,
Nič, zato se bom nanesla še več plasti vejic in tako tudi izpopolnila sam krog. Tako nadaljujem z štempljanjem z temnejšim distress inkom, tudi tokrat Forest Most, in ko vidite, vejico odtisnem dvakrat in tako dobim, kot pravijo, dve generaciji odtisov. To večkrat ponovim in poskušam ohranjati obliko. Na koncu pa se odločim, da dodam še malo modre barve, in sicer bom v tem primeru uporabila Peacock Feather Distress Ink in vse skupaj bo na koncu delovalo, kot da bi bile vmes vejice jelke. Inspiracija za tokratno voščilnico mi je bila Hali, katere izdelek oziroma voščilnica je tudi inspiracija v današnjem izzivu, ko me inspirira, in fotografijo njenega izdelka boste našle tudi v sami današnji objavi na blogu. Takole zaključim z Peacock Feather in se ponovno vrnem k zelenemu, svetlejšemu odtenku distress inkov in tu in tam še enkrat otisnem vejice, kjer se mi pa zdi, da še potrebujem kakšen dodaten odtis. In počasi bo ta faza voščilnice tudi zaključena. Vendar to še ni konec. V roke vzamem namreč še čopič. Jaz imam kar tega, katerega se lahko v zadnji del natoči voda, vendar v tem primeru imam zelo malo vode in tudi čopič ni preveč moker, kajti to ni akvarelni papir in bi se lahko zgodilo, da bi nanesla preveč vode in na ta način uničila papir oziroma bi se mi ta začel cefrati. S čopičem potujem na okrog in okrog in na ta način pridobim takšen akvarelni videz samega venčka. Tako kot pri predhodni voščilnici sem tudi tukaj posenčila robove, kartončka in pa same osnove voščilnice in na koncu nanesla še nekaj bele tempere, jo potapkala malenkost tudi po samem venčku, nisem pa posebej tega prikazovala, ker vam je ta proces pa zdaj že res dobro poznan. Sem pa iz istega seta štampilk vzela te tri pike in takole jih odtisnila po celotnem venčku z svetlejšo in temnejšo rdečo barvo. Potrebujem še napis, in sicer vzamem tega srečno novo leto, ki ga odtisnem z rjavo blazinico. Jaz pri tem najraje uporabljam dye inke, kajti če odtiskujem za distress inki, veliko krat se zgodi, da nanos barve ni dovolj enakomeren. Praktično je tale voščilnica tudi končana, zalepim samo še ta del na osnovo in dodam pentljo. In to je za danes tudi vse. Na pogled vam še dajem obe voščilnici, se vam zahvaljujem za ogled in se vidimo prihodnjič. Čau!